Hvala, Nino. Zdaj, če bi mogoče še kaj gostili iz Ljubljane? Jaz se vam najprej seveda najlepše zahvalim v imenu Mladinskega sveta Slovenije, da ste nas povabili v vaše kraje. Kljub temu, da smo res situirani v Ljubljani, je vseeno lepo, da gremo lahko iz Ljubljane in obiščemo tudi lokalne skupnosti, kjer je mladina tako zelo prisotna in ki tako zelo prispeva tako v vašem lokalnem okolju kot na nacionalni ravni. Mladinski svet Slovenije je krovna organizacija nacionalnih mladinskih organizacij, združujemo jih 16, hkrati pa vsako leto organiziramo projekt Najprostovolec, letos je bilo to že 10. jubilejno leto, kjer podeljujemo nagrade najprostovolcem, najprostovoljskim projektom in najmladinskim voditeljem. Tako da lahko povem, da v imenu Mladinskega sveta Slovenije smo izjemno veseli, da iz vseh koncev in krajev vidimo angažirane mlade, ki prispevajo k ustvarjanju boljšega življenja in v bistvu, da glede na to današnjo populacijo, da je ta solidarnost med vami tako zelo živa. Tako da najlepša hvala in predvsem veliko uspeha še naprej. Prednik Mladinskega sveta Slovenije, lahko rečem, da sem izjemno vesel, hvala za povabilo. In zelo sem vesel zaradi tega, ker vidim tukaj danes zbrane vse generacije, tako da v ljudi meru medgeneracijsko sodelovanje, zelo dobro laufa. Laufa tudi, kot smo videli, sodelovanje med mladinskimi organizacijami, občinsko upravo, političnimi predstavniki občine, voljenimi predstavniki. Moram reči, da je to eden izmed boljših primerov dobre prakse, da je Ljutomer eden izmed boljših primerov dobre prakse in bi vam na tem mestu zaželel, da to sodelovanje, in položil na dušo, da to sodelovanje, medgeneracijsko sodelovanje in pa sodelovanje mladih pri oblikovanju politik ostane na tem nivoju, kot je, oziroma da se še izboljša in da bo Ljutomer slišan tudi v Ljubljani, kot je to bil do sedaj. Lepo,